Zveza prijateljev mladine je letos prvič postavila tudi stojnico, ne samo da je organizirala delavnice, kjer se otroci ustvarjalno ukvarjajo z najrazličnejšimi stvarmi. Mi se letos res prvič ob stojnici predstavljamo, sicer pa delamo že več kot 11 let. Vsa leta pomagamo socialno šibkim družinam z otroki, ker mi smo pač Društvo prijateljev mladine in prvo naše poslanstvo je pomagati otrokom. Vsako leto pred prazniki razdelimo tudi tem najrevnejšim bone za hrano, tako da niso njihove mize za praznike prazne. In letos smo si želeli, da bi tega lahko še več naredili, zato smo sami zbrali različna darilca pri prijateljih, znancih, tudi v naših ustvarjalnih delavnicah so jih naredili. Vsa ta darilca so od 12. decembra v tem šotoru na naši stojnici, zraven je pujsek, od tega pujska zbiramo prostovoljne prispevke. Vsak, ki je karkoli prispeval, se je pa lahko po lastni želji izbral, katero darilce je želel. Ampak če pogledamo zdaj še ta darila, ki ste jih zbrali, sami ste jih tudi zavili in pripravili, tako da res praznično izgledajo. Koliko je pravzaprav bilo tega in koliko računate, da boste zbrali denarja? Ravno malo prej sem se vrnila od naše kolegice na Zvezi prijateljev mladine, kamor sproti izkupiček vsak večer, ko pujsa spraznimo, pol odnesemo. Nekaj čez 1000 evrov nam je uspelo zbrati v teh dneh, no nekaj družinam bomo lahko dali bone za hrano. Naj pa dodam, da celo leto to počnemo, otrokom pomagamo tudi tako, da jim plačujemo malico in kosila v šoli. Na žalost je za marsikaterega otroka tudi to edini topel obrok na dan. In tisti, ki bi radi kaj podarili, kam se lahko obrnejo? Lahko kadarkoli na Zvezo prijateljev mladine v Razlagovi 16, tam dobro vejo, da če kdo kaj za naše društvo prinese, shranijo.